okviru karijernega centra Univerze v Mariboru smo v prostorih Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko v Mariboru gostili Branka Čakarmiša, programskega direktorja podjetja ProPlus, kateri je z nami delil svoje izkušnje na področju medijev in medijskih tehnologij. Prosto med ljudi pri televizori in rejtingi, ki so rezultat tega merjena, so precej nižji, recimo maja, aprila, oktobra, novembra. In temu prilagodimo v osnovi to letno schemo. Seveda potem pa odvisno, kako sem prej poskušal razložiti, od pozicije vsakega kanala. Kaj želimo početi na popu, kaj želimo početi na kanalu A, kaj na pop auto, mislim, italijanskem kanalu. Kako spletni portali 24 ur, Pop TV in kanal A vplivata na, v bistvu, na obnašanje potrošnikov oziroma kako vpeljujeta trende recimo iz tujine v Slovenijo? Ja, televizijski programi in naši spletni portali poskušajo zadovoljiti različne medijske potrebe naših gledalcev oziroma internetnih uporabnikov. Na televiziji poskušamo ponuditi najbolje iz sveta zabave, informacij in tujega programa, predvsem filmov in serij. Na internetu pa želimo biti kredibilni in hitri posredovalci ključnih informacij za naše uporabnike. Njega in mora zastavljati dvomiti prav vse. Tudi tem, kar počnejo PR-ovci. PR-ovci so pa zaupanja vredni uspešni, samo če so verodostojni in resnico ljubni, torej če ne izkrivljajo resnica, ampak ni bilo, da povejo pa so resnico. Sam tako lahko zgodijo nek most zaupanja med tistimi, ki, za katere delijo, pa tiste, med tistimi, ki jih nagovarjajo. Mi imamo v hiši in PR-ovce in novinarje, včasih se kje zalomi med njimi, ampak to je Tri točke dobrega medijskega ustvarjalca, oziroma kaj so te tri točke? Kaj mora vse imeti dober medijski ustvarjalec? Najprej strast, medijsko strast, ustvarjanje v medijih, drugič radovednost in tretjič domišljijo. In danes se praktično ne znamo predstavljati nobene oddaje, nobene kampanje. Kako vidite spletni portal 24 ur, Pop TV in kanal A v recimo obdobju čez 20 let? Kot danes kaže, se bodo osebine selile na naše mobilne naprave, v naše žepe, karkoli bo že čez 20 let. Tudi razvoj tehnologije gre v smeri touchscreenov, torej odkrivanja, kaj se skriva za našimi dotiki določene naprave in Bog tega vedi, mogoče bo naprava že po našem dotiku prepoznala, kakšne vsebine si želimo v tistem trenutku sprejemati. Dobro, torej da počne nekaj, kar nihče drugi ne počne, torej da ustvari vsebine za manjše ciljne skupine, za vsebine, ki jih sicer ne srečate na teh mainstream kanalih, potem imamo komercialni tip televizije, ki živi... Zanimivo je bilo predstavljanje, pač sam projekt izdelave tega programske seme, pa celotno delovanje, oziroma katera firma, oziroma institucija pač stoji za temi programi, ki pač kot uporabniki, recimo Vojot ali pa kanala, ali pa če gledamo televizijo, ne, pač pol dobimo. Ne, in pač pol sam projekt, kak sploh zraven prid, kak se zbira zadeva in je zanimivo, mislim, za neke vstopne informacije recimo so zelo dobro izbrane, no, in pač podane nam. Ja, no, drugač bi je bilo dobro pokrito, moče še več kakšnih takšnih dogodkov. Ja. Izvedela sem, da lahko preko spleta izvemo, kdaj lahko opravljamo prakso, oziroma, da prakse niti ne moremo opravljati, ampak da se lahko prijavimo na zaposlitev. Na to medijsko hišo. Potem tudi, kakšni so njihovi načrti za prihodnost, na kakšen način so strukturirali svoje delovanje, svojo organizacijo. Tako da, zelo zanimivo predavanje, predavatelj je zelo dober in je.